Spoštovani in spoštovani, uživo iz studija 14 Radio Slovenija, klub klubov na valu 202, Janez Mazek in Don Mentoni Band. Bliža se nove lepe če, zato ko noč zamenja dan, ne razmišljaj, pride na plan, pride ta, da ne boš več sam. Dolga je še noč, ne čakaj na pomoč. Oči zelene, ne par za te, par pa za mene. Zato ko noč zamenja dan, ne razmišljaj, pridi na plan, pridi na. Da ne boš več sam, dolga je še noč, ne čakaj na pomoč. Čaka na pomoć.